Anja je ta teden zbolela, Miha si pa verjetno želi, da bi on tudi ne. Že več kot en teden se proba spogajati za povišico, še pomagali smo mu, včeraj se je zmenil za ultimativni sestanek z revnim milijonarjem, ampak... Ja, kaj? Ampak ja. Zamudil sem, bili smo prej v Novi Gorici, nekaj smo snemali za radio. Na Primorski avtocesti je bila pol gneča, ful je bilo enih tovrnakov in se nekako ni šlo, ampak evo, sami smo, mislim, jaz sem sam kriv, ne bom rekel, stvar je pa, on je bil kar jezen na mene, tudi take SMS-i sem... A govorila sta? Govorila pa nisva. Zdaj lahko, Leo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, Leo, jaz bi se še enkrat, zdaj pa še... Takole, no, upravičil za, res je šlo za smolo, no, za par minut, za napako, ki smo jo naredili in če bi lahko dobil drugo priložnost, bi bil res vesel, ker res je šlo za neke nesrečne okoliščine. Zdaj bi se pa iskreno upravičil še enkrat, tako kot sem se v SMS-u, včasih tudi to šteje, če se človeku iskreno upravičaš. Kaj praviš? Miha, si ti določil uro? Sam. Jaz sem določil uro, res je. A si ti določil lokacijo? Tudi to je. Ti si se z vsem strinjal, vse to imamo itak posnet ta pogovor med nama, tako da... No. Napaka je na moji strani, jaz ne bežim od te odgovornosti. Ja, ni nas bilo ob pol treh tam in to je narobe in bi te res prosil, če opravičeš, no, ali kaj ne rečem. Več kot to, da se posujem zdaj s pepelom, vem, da si se potrudil, prišel si tja, kamor smo bili zmenjeni, pač mene pa ni bilo tam. Veš, Miha, s takim odnosom kažeš na to, da pač ni tako pomembna povišica, kaj če bi te bila, bi bil tam. A je tako. Mi je Kravo pomembno. In jaz prišel, pač, lej. Vreje mi, da mi je Zložno pomembno. Zložno zamojena, vrne se nobena. Boš pa za drugič vedel, da če se zmenaš, ja, ti bi lahko ob enih poklicu pa predstavil, ne pa da kičeš 5 minut prej. A res ne bi šlo? Resnosti. Ne. Jaz mislim, da moraš se naučiti, da če si nekaj dogovoriš, moraš to se držati. Ne pa da 5 minut prej kličeš. Ja, nimam kaj reči. V redu. Se upravičujem. Le, Miha, boš za drugič vedel. Dobro, se pač v redu. Hvala ti, no, sem še enkrat upravičujem in pač bom vidi za drugič. Ajde, čau. Več zabave. Na radio 1.si.